Pozdravljeni. Danes bomo odkrivali bogastvo slovenskega knjižnega jezika in moškim poimenovanjem iskali ženski par. Za delo si boš ogledal učno uro na posnetku, ob koncu pa boš potreboval tudi delovni zvezek Novi prijatelji, prvi del na strani 48 in 49. Kaj vidiš na sliki? Na levi strani je moški, na desni strani je ženska. Temu rečemo par. Moški, ženska. V nadaljevanju si bomo pogledali pare, ki jih lahko najdemo v krogu družine. Oče, mama. Dedek, babica. Brat, sestra. Sin, hči. Vnuk, vnukinja. Stric, teta. Tudi v krogu ljudi, ki so ti blizu, lahko najdeš poimenovanja za moške in za ženske. Fant, deklica. Učenec, učenka. Sošolec, sošolka. Prijatelj, prijateljica. Pare za ženska in moška imenovanja pa najdemo tudi v številnih poklicih. Učitelj, učiteljica. Zdravnik, zdravnica. Kmet, kmetica. Igralec, igralka. Pevec, pevka. Kuhar, kuharica. Policist, policistka. Gasilec, gasilka. Veterinar, veterinarka. Natakar, natakarica. Razmisli, če poznaš še kakšen par v poklicih. Pri živalih najdemo moška in ženska poimenovanja. Maček, mačka. Pes, psička. Petelin, kokoš. Racman, raca. Kozel, koza. Oven, ovca. Konj, kobila. Medved, medvedka. Lisjak, lisica. Srnjak, srna. Lev, levinja. Tiger, tigrica. Ali poznaš še kakšen par pri živalih? Pobrskaj po svojem spominu. Skupaj smo pregledali poimenovanja za moške in ženske pare z družine, z naše širše družbe
za poklice in za živali. Sedaj pa boš z nalogami v delovnem zvezku preveril svoje znanje. Delovni zvezek odpri na strani 48 in 49. Na strani 48 imaš prikazano Hanino družino. Hanino družino sestavljata dedek, babica, oče, mama, Hana in njen brat Bor. Najprej bo tvoja naloga, da prebereš besedilo v rumenem okvirčku. Nato v tem besedilu poiščeš pare ženskih in moških poimenovanj. Vsak par podčrtaj z drugo barvo. Za dedka in babico so vam že podčrtali primer, uporabili so modro barvo. Na te pare prepiši v preglednico z malimi tiskanimi črkami. Ob koncu mojega posnetka oziroma v nadaljevanju imaš prikazane tudi rešitve teh nalog. Tvoja naloga torej je, da skrbno prebereš enkrat ali dvakrat zapisano besedilo in si pozoren na moška in ženska poimenovanja. Nato poimenovanja podčrtaj z različnimi barvami. V temle delu sem ti prikazala rešitve. Skrbno si jih poglej. Je tudi tebi uspelo najti vse pare poimenovanj? Pare, ki si jih našel v zgornji nalogi, sedaj prepiši v to razpredelnico. Naloga, ki jo najdeš na strani 49, od tebe zahteva, da pod slike napišeš poimenovanja poklicev. V pomoč so ti že zapisali besede v sredino teh slikic. Pare besed nato obkroži z enako barvo. Pišeš lahko z malimi tiskanimi ali pa z velikimi tiskanimi črkami. Tretja naloga od tebe zahteva, da napišeš ženski par moškemu poimenovanju ali pa obratno. Tudi tu lahko poimenovanja zapišeš z velikimi tiskanimi ali pa z malimi tiskanimi črkami. V nadaljevanju predstavitve imaš prikaz rešene naloge. Tu si lahko pogledaš rešitve prve naloge, kjer si moral izpisati moške in ženske pare iz besedila. Si lahko pogledaš rešitve druge naloge. Tu pa imaš zapisane rešitve tretje naloge. Upam, da si se danes naučil kakšno novo besedo. Do naslednjega srečanja pa se lepo imej.